Stanek, zdaj le pa mislim, da v ozadju lahko slišite kakšno navdušenje, ko je na vrhu Peter Prejoc. Petru želimo zdaj le veliko sreče, potrebujejo v boju za veliki kristalni globus. Na današnji tekmi pa miren let in mirno ozračje. Peter je izdihnil, se postavil, tako kot v poizkusni seriji, povsem v miren položaj pred odskokom, zdaj je odrinil, zajadral zelo mirno, potisnil levo ramo bolj pod smučvi, vendar je visoko v zraku, odličen polet Petra Prejoca v Telemark, prek 240 metrov, na rekord planice mislim, da je to, dve dvajsetice sta že padli, 248 metrov in pol, fantastičen polet, blizu 250 metrov, dve dvajsetici, dve devetnajstici in 18,5. Petru se smeji, zaigralo je zdaj na srce, mislim, da vsak ljubiteljev smučarskih skokov in poletov, ki so danes v planici, prišli so po to, kar so videli.